mladec, danes sem podpisal pogodbo za vojaka za 10 let. To sem si želel v bistvu že od osnovne šole. Odločil sem se predvsem zaradi dinamičnega dela in pa pač vedno me je zanimala vojska. Danes smo prišli podpisati pogodbo, pripravljamo se v Vipavo, kjer bomo opravljali vojaško usposabljanje. Ravno kar sem podpisal pogodbo za 10 let za zaposlitev v vojski, pričakujem, da bo veliko dinamičnega športa, malo delo z orožjem, tudi veseli, tako da ko mi čakam. In danes sem podpisal pogodbo za delovno mesto. Sem zelo vzhičen, vesel, da mi je to uspelo. Zdaj me sicer čaka še tole usposabljanje. In res upam, želim si, da bo vse v redu, da ne bo tudi benih poškodb in tveja, da dobim to delovno mesto in končno pridem v orkestra. In danes sem podpisala pogodbo za 5 let za vojsko. Odločila sem se zaradi discipline, zato ker vem, da bom lahko na sebi delala. Delamo skupino. Glede smo podpisali pogodbo, jaz sem jo podpisal za eno leto, za delo v slovenski vojski. Za to delo sem se odločil, ker mislim, da je zanimivo, ker mi bo dalo in naučilo polno enih veščin, ker mi bojo pomagali v življenju. Sem podpisal pogodbo za 10 let, za službo vojske sem se pa odločil, ker je tudi oče vojak, pa zanima me vojaška vozila, orožje, pa se tudi pač vidim v tem poklicu. Jaz sem danes podpisala pogodbo za vojakinjo, za 10 let celo. Z ta poklic sem se odločila predvsem zato, ker ponuja zelo velik nabor dinamičnega dela ter ogromno terenskega dela, ki me že nasploh vedno pritegnejo.